orientalski ples. Kako ste se pripravljali oziroma kako je bilo plesati na Dravi? Že ko je gospod Zlatko predlagal projekt, se mi je zdel zelo zanimiv, pa tak tudi izziv in tak je tudi bilo zelo zanimivo, pa zelo lepo, prav čutno, ko tudi Drava malo valovi, tudi čutiš med plesom in vse daje en delček atmosfere, super mi je bilo, prekrasno, tudi dekleta so se odlično pripravila, plešemo skupaj z ženi 4 leta in so čudovite plesavke in mislim, da je bil en lep večer. Ste bili tokrat prvič na splavu? Ja, prvič. Zakaj ste se odločili, da greste in kako vam je bilo všeč? Všeč mi je bilo zelo, odločila pa sem se, ker sem dolgo časa nameravala, pa nikoli ni bilo tistega. Zdaj grem, danes pa je bil pravi trenutek. Se vam zdi takšna nočna vožnja romantična? Romantična, sigurno, pa mislim, da še bom kak večer prišla nazaj. Mislim, da je vse bilo lepo, krasno. Vzdušje je bilo prekrasno. Taj orientalni ples je zelo zanimiv in pa malo da se razkladimo. Ne? Kako ste pa pravzaprav sluh zvedli za to? V večeru sem prebral, pa supruga je predlagala, da gremo pogledat, ne, da vidimo. In vama ni žal? Ne, krasno je, v petek tudi pridemo. Enkratni občutek, enkratno doživetje, želim, da tudi drugi to vse poskusijo. Z nočnim splavom se še niste peljali? Ne, z nočnim imam, čez dnevnim pa že enkrat. Ampak tudi plesali še niste na splavu? Ne, to mi je pa res eno presenečenje doživetje, tega ne bom nikoli pozabila. Kakšne večere bomo v tem mesecu še lahko spremljali? V naslednjem terminu predvidevamo večer grške glasbe. Ljudje bodo, oziroma občani se bodo poizkusili, če znajo ples Sirtakija. Ne? Bomo imeli eno delavnico, potem bomo tudi kakšen drugi zahodnoevropski ples poizkusili. Naslednji termin je rezerviran za indijski večer, spravi večer glasbe in plesa. Tukaj pač smo povabili k sodelovanju Lili Cvetko iz Ptuja. Potem pa si sledijo po spletu dogodkov, ki pač jih predvidevamo v sobotah in petkih, verjetno še afriški ples, salsa, verjetno bomo tudi kakšno jugoslovansko zgodbo vključili v to, mogoče kakšno skupino iz Guče povabimo, ne, in tak da, skratka, bomo si pustili tukaj še odprte možnosti.